Načrti društva. Načrti so veliki, ne? Upamo, da nam uspe, če ne, mogoče leto, dve, pripala tudi iz Evrope jih v Slovenijo, da vidijo, kako delujemo. Zaenkrat nas zelo pohvalijo, čeprav smo tako mala država, da dobro delujemo kot društvo. Pa čim več, da se vsi skupaj z zdravniki vred čim več naučimo o fibromialgiji. Imate tudi spletni naslov, kje vas najdejo ljudje? Torej, ja, spletni naslov mislim, da smo pokazali, ne, na ekranu. Na tem naslovu nas najdejo tudi telefonske številke, Evino številko pa Veronika Felicijan. Za celjsko skupino pa vodi Bojana Jug Žurič, pa informacije lahko ljudje tudi pri meni dobijo. Tako da, če vas poiščejo, bodo z veseljem dobili vse te informacije, ki jih vaše društvo nudi. Eva Rebrica in Ingeborg Čas, hvala lepa za vse te informacije. Veliko pozitivne življenjske energije, pa še kdaj prijazno vabljene v naš studio. Hvala in hvala tudi televizijski hiši Velenjski, ki resnično ima razumevanje za naše delo. Srečno!